Igram se dobro, dvoboj pa je bil zelo težak. Predvidevali smo težko tekmo, pripravila sva se na njo, taktično je igral zelo zrelo. Me sem mu malo namignil, da je malo spremenil taktiko in to je usmerilo tok tekme. Ne? Tako da na koncu smo zadovoljni, kljub temu, da so Nemci, mislim, njimi všeč, da se poslužujejo grdih prijemov, se pravi, vzeli so en čas medicinskega odmora, ne za nič pravzaprav, in toliko, da so pač ohlajali Marinota, ampak Marin je na srečo mentalno dobro pripravljen in tudi fizično dobro pripravljen, tako da je to, da je to predržal oziroma zmogel, ne, in pripeljal do konca tekmo, kot se temu reče. Na Vinovarju nas čaka tretje kolo, torej jaz predvidevam, da bo to v petek. Tretje kolo bo, mislim, na njegov nasprotnik bo, je Turk Vansaver. Nič, trenirali bomo, pripravili se bomo naprej in gremo naprej, ne?